Živjo, lepo pozdravljeni, dragi moji. Danes bi vam rada govorila o kondiciji. In sicer pred parimi dnevi sem s mojim spremljevalcem sva se odpravila na Kamniško sedlo. V teh zimskih razmerah je bil to kar zahteven vzpon, vsaj zame. Po kakšnih 2 urah hoje mi spremljevalec me opazi, da mi korak malce zastaja, pa me potolaži in reče, tudi mene daje sapa, ampak jaz imam več kondicije kot ti, pa mi gre lažje. No in o tem bi rada spregovorila danes. Ljudje se ukvarjamo s kondicijo, telesno kondicijo na vse načine. Treniramo, nekateri uživajo prehranske dodatke, se na vse načine ukvarjamo z vzdrževanjem fizične kondicije, zdravega življenjskega snoga. To je sicer zelo v redu, ampak obstaja še tudi druge vrste kondicija, in sicer duhovna kondicija. Kondicija, ki nam pomaga vzdržati kakšne zahtevnejše psihične situacije. In ta duhovna kondicija, ta vztrajnost, vera, ta notranja moč je tista, ki nas ločuje med seboj, zakaj nekateri zmorejo več, drugi manj. Tega so se naši predniki prav dobro zavedali in so začenjali dan že z molitvijo, z zahvaljevanjem. Spomnim se, ne vem kdo, misli enega modreca, ki je rekel, da je treba zvečer, preden gre spat, copate potisniti globoko pod posteljo. Da zato zjutraj, ko ostaneš, da je treba iti na kolena in da jih lahko pobezaš ven. In zaradi tega, da ko smo na kolenih, da se spomnimo in se zahvalimo za vse tisto, kar nam prihaja naproti, česar smo deležni. In v tem je tudi razlika, kako so naši predniki lahko preživeli. Vse te težke situacije, v katerih si dan danes niti ne moremo zamisliti, od vojn, lakote, vseh drugih težkih, izjemno težkih situacij. In ta njihova duhovna kondicija, se pravi zahvaljevanje, vera, moč, zaupanje, jih je držala po konci. Danes pa se nam zdi to vse skupaj kar malce samoumevno, da nam vse pripada in ko recimo imam delavnice, ko delamo recimo cilje za naslednje leto in naše želje, si pišejo ljudje na listek, da bi bili otroci, pridni, se pravi uspešni, da bi njihov zakon trajal vse življenje, da bi jim poslovno vse uspevalo in karierno. Skratka, vse osredotočeno na sebe. Ne? In ko ima človek to prepričanje, da se vse vrti okrog njega, je to v bistvu ne vidi, nima zmožnosti biti hvaležen za to in nima zavedanja, da je to v bistvu, da je to nek blagoslov, neko darilo. In da vse to, kar je, da ni samo po sebi umevno. In da je lahko jutri vse drugače. V knjigi Vrednost neuspeha slovenske avtorice, mislim, da je Bezenškova, je zelo lepo opisana ta dinamika tega našega prepričanja, omejujočih prepričanj, kakršnihkoli pa že, da nam pripada nekaj. In zaradi tega, ker mi pač nekaj imamo, nekaj dosegamo, nekaj smo, smo deležni nečesa, enih takih posebnih blagov ali karkoli, in če se mi zaradi tega počutimo več vredne od ostalih, je zakon življenja tak, da je nujno, da to stvar mi izgubimo, se pravi, na tej vrednoti pademo. Se pravi, če se jaz počutim več vredno zato, ker
so moji otroci uspešni, študiozni, in nekako sem ponosna zaradi tega na njih, kar je sicer lepo in prav, ampak če se zaradi tega jaz počutim več vredno naprem drugim, je nujno, da na tej vrednoti padem, se pravi vrednota izobrazba ali lepota ali tudi stan, zakonski stan, ljudje, ki se počutijo več vredne, zato ker so, ker imajo urejene družine oziroma ker imajo zakonca, partnerja in zaradi tega potem druge zaničujejo ali jih celo podcenjujejo, je nujno, da na tej vrednoti človek pade. Če ne oni sami, pa njihovi otroci. To takšen je pač zakon življenja. In da se mi zavedamo, da vse, karkoli imamo, že to, da lahko vsak vdih, ki ga smo ga deležni, od tega, da imamo topel dom, da imamo partnerja ali otroke ali službo ali karkoli, da je to vse darilo, da je to vse blagor, da smo se rodili na tem čudovitem koščku sveta, je tudi posebno darilo, poseben blagoslov, kakorkoli, nič ni samo po sebi umevno. In ves čas bi se mi obratno morali spraševati, kaj jaz lahko storim za to, da izkažem to hvaležnost za vse te blagre, ki sem jih v življenju deležni, ki smo jih deležni. In to je tista duhovna kondicija, da se mi večkrat na dan na to spomnimo in da čutimo za to hvaležnost, da se zahvaljujemo. In naši predniki so to počeli že zjutraj, ko so molili, ne vem, zjutraj ob 7, ko je zvonilo in ob 12 jih je spomnilo in zvečer za Ave Marijo. Skratka, so vsak dan so jih zvonovi opominjali na to in tudi pred jedjo, da so blagoslovili jed, da so se zahvalili za jed, da so se zavedali, da to ni samo po sebi umevno. In vse to človeka ohranja v neki kondiciji, ga pripravlja za čas, ko je ta rutina nekako samoumevna, je to tudi neka priprava za čas, ko ni vse gladko, tako kot bi si želeli. In današnji dan, 21. januar 2021, je en poseben dan, po numerologiji, kajti število 21 ima posebno moč in tudi večji pomen od ostalih števil. In to je v bistvu tista točka preboja, prehoda. Že leto 2020 nam je pokazalo, da se v bistvu neke stvari razkrivajo, da ko smo od pandemije do Brexita, do dogajanja v ZDA, tudi pri nas na vse zadnje v Sloveniji. In vse posod po svetu se neke situacije, ko se odvijajo, dogajajo neke situacije, v bistvu to samo odraz našega notranjega dogajanja. In čas, ki prihaja, v bistvu nasili k temu, da dejansko mi ozavestimo, da stopimo ven iz tistega mehurčka, milnega mehurčka iluzije. Iluzijo nam seveda slikajo tudi mediji, ki nam v kolektivno zavest neprestano pošiljajo neke informacije, ki niso resnične. In v bistvu dvig zavesti ni samo to, da mi na zunaj nekaj naredimo, da se zavzemamo za neko varstvo okolja in vse te stvari, to je sicer zelo v redu, ampak da najprej pri sebi pogledamo, kaj je tisto v meni, kar je podpira resnico in kaj je tisto, kar podpira laž. In kaj je tisto, s čemer se moram sama soočiti, ali so to kakšne oblike kakšnih navad, ali da sledim mogoče kakšnim skupinam, ki imajo samo eno lično razmišljanje
samo razmišljanje v eno smer, da nisem sposobna pogledati tudi v druge, z druge plati. Ali je skratka kakšne zasvojenosti ali karkoli, da se jaz sama soočim s svojo resnico. In to je tisti dvig zavesti pri vsak, pri samem sebi, da se zavedamo, da nič ni samoumevno in da to, kar mi v sebi doživljamo, da v bistvu pošiljamo tudi v naše kolektivno. In prihaja čas, ko ne moremo biti več samo opazovalci, ampak smo vsi tudi akterji in so kreiramo to našo realnost. Ne moremo izostati iz tega. In ta čas, ki zdaj prihaja, 2020 so se začele razkrivati neke stvari in v letu 2021 bo še več tega, ko bomo nekako primorani stopati iz tiste svoje iluzije, v tako na osebnem področju, kot tudi v družbenem področju. Kot naprimer, da bodo prihajale ven neke informacije, resnice, da ljudje, ki smo jih občudovali, ki so neke ikonske osebnosti, da dejansko počnejo neka psihotična ravnanja, skratka, novice, ki nas bodo dejansko presunile, ko bomo prisiljeni stopiti ven iz te iluzije. In za ta čas, ki prihaja, je prav, da se opremimo tudi za duhovno kondicijo, kajti človek je seveda najprej duhovno in energijsko bitje. In je prav, da se soočimo tudi z prevetrimo svoje vrednote, svoje prepričanja in kje sem, v kaj, kakšno je moje življenje, kako se mi odraža na mojem osebnem nivoju, v mojih odnosih, kaj lahko jaz naredim za družbo, ne pa da pričakujem, kaj bodo drugi naredili za mene. In ta vprašanja so tista, s katerimi je prav, da vstopamo v nov cikl in da se soočamo s samimi seboj. Kajti kondicija, delo na sebi, oblikovanje svojega telesa, zdrav življenjski slog, prehrana, to je tisto zunanje, ki je v bistvu enostavno. Dejansko spremeniti način življenja in razmišljanja, tako da smo bližje resnici, kajti resnica je samo ena, ni relativna, to pa je zahtevnejši proces in na tej poti, na poti k temu procesu smo sedaj vsi mi kot posamezniki in družba in dejansko ni poti nazaj. Zavest se dviga in ta zavest nasili, skupna zavest nasili k temu, da prevetrimo svoje prepričanja, svoje vrednote in v katero smer se bomo usmerili, ali k svetlobi ali pač kam drugam. Vsekakor vam želim, da je vaša pot za leto 2021 svetla, sijoča in vas podpirajo ljudje, misli, želje in tudi čustva, ki vas na tej poti osmišljajo in uresničujejo vaš notranji potencial. Vse dobro vam želim. Lepo pozdravljeni.